Ste prepričani, da ne bi kaj močnejšega? Hvala, jaz ne pijem alkohola. Jaz ga tudi nisem. Do včeraj. Se to res dogaja? Žal, res se. In tega bo vedno več. In vi ste čisto pravi izganjalec hudiča. Jaz sem eksorcist, ja. Zakaj bo pa tega vedno več? Po mnenju starejših duhovnikov zaradi interneta. Na internetu lahko najdeš vse. Tudi kako demona preklicati. In koliko demonov ste vi že izgnali? Tale bo moj prvi. Prvi? Ravno sem prišel iz fakultete. Kaj? Odprl sem SP. SP? To je moja žena! Gospod. Gospod, pomirite se. Vete, mi smo imeli zelo dobre profesore na laboratorijskih vajah. Čas je. Gospod Župnik, kaj pa vi tukaj? Prišel sem vam pomagati. Kaj se dogaja? Zakaj sem zvezana? Do... Pomirite se. On je bil. Moj mož je bil. Gospod Župnik, vi ga sploh ne poznate. On to meni skozi dela. Vaš mož mi je zdaj spodaj povedal. Kaj vam je povedal, da sem obsedena? Da sem jaz obsedena s hudičem, on je mene zvezal. Gospod Župnik! Prosim. Gospod Župnik, prosim. Pomagajte mi. Prosim, odvešte me, gospod Župnik. Prosim. Hvala. Hvala, gospod Župnik. Kdo bi lahko verjel, da je Belcebub po meni? Kje si slišala to ime? Katero ime? Belcebub. Ti šment. Prihla glavca. Zdaj za nekaj jo znaš uporabljati, a? Koliko si pa pripravljen? A ti je mamica torbo za prvi šolski dan prištimala, a? Ja, čaki. To je tvoj prvi šolski dan. Obljubim, da ne bom preveč stroga. Daj povej. A te mamica še kdaj ne šeška, če nisi pridel? Dobar, da si šel študirati teologijo, ne pa psihologije, ker za te tvoje težave to... To ti lahko samo še Bog pomaga, a? Sveti Mihael nadangel, zaščiti nas v bitki. Bodi nas zaščitnik proti zlobi in omami satana. Zakaj se smejiš? Ne moreš izganjati hudiča.
pričal zloveščini. Latinščina, devičnik, latinščina. Exurget Deus et despacito inici eus. Evo vse narobe naglašeno, vse. A si prešprica vse ure latinščine na škofijski gimnaziji, a? Ni čudno, da je potem tvoja mamica nezadovoljna. Če je pa nezadovoljena, ne me pa pokliče. Poglej, kdo je nazaj. Gospod župnik, a jaz voham alkohol. Sicut, deficit, fumus, deviant. Pravilno se reče deficit in deficiant. Sicut, deficit, fumus, deficiant. Sicut, deficit, fumus, deficiant. Sicut, deficit, fumus, deficiant. Kdor svoje nesreče je kriv, ta se bo svečo polil. Zakaj vedno dežuje na moji paradi? Domine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen! Gospod, ratel nam je. Pa ni rečeno, kako gre demoni iz telesa. To je.